so v reki Dravi, cirka 20 metrov od obrežja na globini približno 6 metrov, zataknjenega na visokonapetostnem kablu, ki poteka pod gladino reke Drave, našli moško truplo. Našli so ga potapljači, potapljaškega društva Prodaj, ki so opravili po novoletni tradicionalni potop v reki Dravi. Truplo je nerazpoznavno, pri sebi ima dokumente, ki glasijo na ime pogrešenega Klemena Lenka. Tudi njegov opis ustreza opisu tega Klemena Lenka, ki je pogrešenega tega. Trenutno poteka še pogled, traja najdbe tega trupla, kolikor mi je znano, na truplu ni znak nasilja.